v galeriji Gallery, kjer se predstavljam z samostojno razstavo Reminiscence zavetja. V svoji umetniški praksi se skozi različne medije ukvarjam z raziskovanjem človeškega zaznavanja. Predvsem v zadnjih nekih delih sem se osredotočila na temo spomina. V tem tematskem področju me predvsem zanima, kako je spomin manipulativen, na kak način se lahko spreminja in kaj vpliva nanj. V preteklih delih sem se ukvarjala specifično, kako fotografija vpliva na podobo spomina skozi nekakšen lasten poskus primerjave osebnih spominov iz otroštva z fotografijami iz družinskega fotoalbuma. Osnova za moje delo je raziskovanje, kateremu posvetim velik del časa. In skozi različne postopke to raziskovanje potem informira moj proces dela in izbor medija. Zato izbiram medij glede na samo temo in raziskujem odnos med spominom in medijem. V projektu Reminiscence zavetja se ukvarjam z temo varnosti, se sprašujem o odraščanju in se dotikam različnih vidikov in oblik zavetij, ki smo si jih ustvarjali ali kreirali skozi odraščanje. In zanima me, na kak način se prostori oziroma spomini na prostore skozi čas spreminjajo. Začela sem raziskovati različne kotičke oziroma skrivališča, ki smo si jih ustvarjali kot otroci. V galeriji Gallery sem predstavila prvi objekt v projektu Reminiscence zavetja, in sicer proporcionalno povečano pisalno mizo iz otroške sobe. Miza pa je povečana v razmerju do odrasle osebe, saj skozi ta način sem dosegla učinek, da omogočam odraslemu, da vstopi v neko izkušnjo iz otroštva, katere drugače ni zmožen doživeti več. Prostor pod otroško pisalno mizo lahko predstavlja za otroka neko zatočišče, katerega se zateče, lahko mu predstavlja nek portal do drugega sveta, do nekega domišljijskega sveta. Lahko pa predstavlja tudi skrivališče pred stvarmi, ki jih ne razume, oziroma pred nečem, česar ga je strah. Če bi imeli v tem trenutku možnost potovati skozi čas in prostor, bi lahko vstopili kot odrasli v lastno, identično otroško sobo, v kateri smo odraščali, se bi zaradi spremembe našega telesa bi dojemali identičen prostor na drugačen način. Predvsem sebi se nam zdelo manjše. In s tem, ko sem vzela en element iz otroške sobe, kot prostor pod pisalno mizo, in ga povečala proporcionalno, ne glede na odraslo osebo, sem omogočila gledalcu oziroma odraslemu, da izkusi izkušnjo iz otroštva, katere fizično več ne more doživeti. Pač to učinek povečave in da se gledalec dobi spet občutek, da je fizično manjši, kot v resnici je, sem izkoristila zgolj zaradi tega, da gledalcu omogočim, da vstopi v ta prostor pod mizo, da se vključi v samo delo in da mogoče na ta način vzbudim samemu gledalcu neke spomine oziroma občutke, ki jih je lahko doživel le v otroštvu. Kot pri prejšnjih delih mi je pomembna ta raziskovalni del in tudi del tega, da sem se odločila za pisalno mizo in takšna kot je pač bilo del raziskave, ja, da sem raziskovala recimo neke
elemente oziroma raziskovala pohištvo iz otroških sob od 70-ih do 90-ih, recimo. Je pač ti ročaji se mi zdi, da je en izmed teh elementov, ki ti dajo ta klik, aha, zdaj pa sem manjši, nekaj probaš. Tudi prijet pa je v obliki kljuke, ker so dejansko ročaji so kljuke od vrat, ne. Ta zvočni del tega dela mi predstavlja te nejasne občutke oziroma zvok je sestavljen iz prepira teh odraslih oseb in hrupa, a je abstrahiran in je nerazumljiv. Na nek način povabi gledalca, da vstopi v prostor pod mizo, da poskuša razumeti in razločiti, kaj je posneto, a zvok ostane nerazumljiv. Tako kot so mogoče otroku nerazumljive marsikatere situacije, dogodki oziroma problemi odraslih. Zvok ima vzpostavljen nek odnos s otroško risbo, katero sem ustvarila v sodelovanju z 3 leta staro punčko. Ker sama otroška risba je abstraktna in nerazumljiva mogoče odrasli osebi. Na ta način se mi zdi, da in zvok, ki predstavlja neko odraslo izkušnjo in izhaja iz nekega problema iz odraslega sveta, se pogovarja z abstraktno risbo 3 leta starega otroka, katere risbe mi sami kot odrasli tudi ne moremo razumeti. Čez celo življenje na nek način iščeš ta kotiček, katerega se lahko zatečeš in se počutiš varen. Zaradi razširitve referenčnega okvirja in izkušenj, ki jih imaš, ki jih pridobiš čez čas, ne boš nikoli mogel razumeti več samega sebe kot otrok. Nikoli ne boš mogel stopiti v isto izkušnjo iz otroštva in obratno otrok ne more razumeti nekih situacij, ki jih mislim, kot otrok nekaterih situacijah nisi mogel razumeti in kasneje čez čas mogoče lahko te skozi spomine vstopiš nazaj in podoživiš te situacije in jih mogoče zaradi razširitve in izkušenj razumeš na drugačen način. Pri tem delu mi je pomembna vključitev gledalca in se mi zdi, da to delo samo, tudi naslov ima veze s tem, ker pač reminiscence zavetja, ne. Sam gledalec, ko vstopi v ta prostor, doda delu svoje izkušnje in svoje spomine iz preteklosti. Zanimivo mi je bilo na tej razstavi, da potem, ko so ljudje vstopili v ta prostor, ti reakcije, različne reakcije in na kak način so različni ljudje, različnih starosti doživljali ta prostor.